Gotovo sem edini, ki se v tem poznem času spominjam drobne duše, ki je žive nisem srečal. Bila je deklica zlatom v kodrih in v glasu. Kako se je smejala, ko je sosedovega dečka na veliki zabavi za svoj 5. rojstni dan zadela s torto v obraz. Jokavega nesrečka je skušala tolažiti z novico, da je izbran za njenega moža in da se bosta poročila, ko bosta oba zrasla na njen 7. rojstni dan, ki ga ni dočakala. Družina se je preselila iz severne svežine daleč dol na vroči jug, iz Alpskega podgorja v Dalmacijo. Mila, zlata svetlova las, oči in smeha je zbledela, kruh ji ni več dišal, vidno je kuknela, ob obalah Zadra jo je mati peljala na sprehode, a je kašelj vse bolj suh, vse bolj priklepal deklico na posteljo. Jadra je rada gledala v luki in na morju, in oče ji je pripovedoval od piratskega zaklada, ki ga bosta vrško gozdrava odplula iskat, v obzorju bosta pokukala čez črto, skriva se tam zadaj. Sam sem jo našel, ko se je igrala na ogromnem vrtu. Bila je sama. Le igrivi sončni žarek je padal skozi gosto krošnjo bora na stezico in kvadratke s številkami in tam poplesoval. Se rada igraš ristanc, sem jo vprašal. Rada, ampak ne sama, je odvrnila, kdo si pa ti? Jaz sem pa tvoj nečak. Lažeš, nečak je zmeraj mlajši, se je smejala, ampak tako je dolgočasno, če se igra na ristanc sama, igraj se z mano. In sva skakljala od kvadratka do kvadratka, ona je zmagala, ker sem jo že malce šepal. Bila je drobna deklica, igriva, svetla, duša lepa. O, deklica v vrtu, vrt v vrtnici in vrtnica v vrtincu spomina in pozabe. O, igra venomer prekratka, igra otroštvo smrti. Bila je drobna deklica, vsa zlata, Katarina, imenovana Tatka. Tetka Tatka, ki je umrla pri starosti 5 let, daljnega leta 1899. Mati je ni nikoli prebolela. Zato ta ristanc verzov, razdeljen na polja, besed in na stoletja, na njem drobna duša tetke Tatke skaklja in leta in primem jo za roko in pejemo hišo teh pesmi, ki se dviga tik ob morju pozabljenja. Odbleski sončnega zahoda plivkajo čez balkon, kjer na gugalniku sedi Nona in drema. Ko jo zagleda, se deklica iztrga iz mojih rok in steče k njej. Nona se zbudi in osupla objame svojo tako dolgo izgubljeno in znova najdeno hčer, da se za hip celo zbojim, da bo še drugič umrla, tokrat od sreče. Le za hip me pogleda, solzami hvaležnosti, a sta obe preveč zaposleni. Tipata lica druga drugi se ščipata, da bi se prepričali, ali je res. Res je, res, resnična je milost pesme. Na balkon stare hiše ob morju pada večer. Molče se poslovim in se vrnem iz milosti besed v prekletstvo krvi. Dovolite samo še par besed, preden začnem. Tukaj sem Borisu tudi obljubil, najprej seveda ti čestitam za rojstni dan, potem še za ta veličasten ep. Zdelo se mi je, ko sem bil povabljen in danes, ko poslušam to, vem, da živimo v nekem čudnem, veličastnem času, privilegiranem času. Nismo živeli v času Gilgameša, ne Homerja, ne Miltona, ne Goetheja. Pa vseeno, ko beremo, si predstavljamo, kako je takrat bilo.
Danes pa imamo priložnost, da prvič prisostvujemo kot živi, kot bralci epo, ki je napisan v tem jeziku, v katerem sanjamo. In zdaj vem, kako je, ko se bere ep. In verjetno si zdaj lahko tudi podoživimo, kako je bilo nekoč in tudi, upam, čez 1000 let, ko bojo brali ta ep, si bojo verjetno podoživeli, kako je bilo danes. In prej je že Jelka rekla o tej monumentalnosti, pa sem se mogoče še vejca v tej monumentalnosti. Kakšna je razlika, kaj je še lahko mogočnejše od monumentalnosti? Kaj je lahko trajnejše in hkrati bolj nevidno in neslišno? To je samo duša. Duša je edina, ki preseda vso monumentalnost tega sveta in Plečnik bi verjetno prikimal, da je danes ta hiša dobila dušo. Ta monumentalna hiša. Čas milosti. Nekoč je bila in še zmeraj je. Bila je daljna vas na dnu doline, pod gozdom, ker vijugajo steze. Bila je stara hišica iz gline in v njej babica in zdaj in vekomaj. In bil je ded in vlak skozi vek tišine. Daleč je bila Ljubljana, beli raj. Daleč je bil Dunaj in v njem cesar. Daleč je bila Amerika in pot nazaj. V novem svetu je postal železničar. V starem svetu je ostala, kar je bila. Kmetica in jo je spoznal. Edini čar njegovega življenja je bila postelja. Iz nje izviramo vsi, tudi jaz, ki to pišem. Tuja mi je 100 let pozneje, kruta slad starega očeta. Kar 10 otrok, 100 let pozneje pa zija prazna praznina hiše, ki je bila nekoč in še zmeraj je. Bila je vas tam za 9 gorami, bila je hiša tam dalec za nami. Bilo je in bo to polje, kamor se vračamo, tako sami. Bilo je 20. stoletje, bila je prva strašna velika vojna in bil je kratek mir in bila je druga, še strašnejša vojna. In po vojni najstrašnejši mir in po vojni in po miru ta nemir, ta nemir, ta nemir, ki ga spravljam na papir. Prijatelj moj, po dolgem času se obračam na te s priporočilom. Ne poznam njegovega imena, a tebi je nedvomno znano. Skrbel bom zaplate te zgodbe, da bi ne skopnila v zamolk, do plena pozabi. Bil je župnik v vasi Žalna na Dolenjskem, organizator Bele garde, sam, kot veš, izviran iz plemena, ki je bilo na partizanski strani. Same ženske, 9 sestra in en sam brat. Ko so Italijani postavili pred puške teto Milo in se je sin Janezek prestrašen držal krila in je njen trebuh naznanil vojakom, da je 7 mesecev noseča in je sad zato izgubila, je v zadnjem hipu pritekel župnik in che fate, maledenti, ustavil strelski vod. In ko so župnika prijeli partizani, so 3 lužarice, 3 moje tete, med ofenzivo tekle skozi gozd, čez drn in strn med pogorišči in šrapneli havbice,
do skrivnega tabora, kjer so našle brata Janeza. Kaj pa tu počnete, koze, ki jih je peljal do svaka Janeza? Kaj pa tu počnete, babe, ki jih je peljal do mesta, kjer je stal župnik, zvezanih oči, pred puškami, in preden so skočile lužerice in njihova telesa, so ustavile puške in Janez je zakričal: nesrečniki, kaj pa počnete? Ta župnik mi je rešil ženo. In tako so lužerice rešile žalskega župnika. In tako so moje tete lahko po vojni stale pred ljudmi in jim gledale v oči. In tako sem jaz, prijatelj moj, po dolgem času spet obračam na te z molitvijo. Oprosti, ne poznam imena tega župnika. A tebi je nedvomno znano, kaj ti vidiš vse vdalje na nebo in v peklu človeških duš. Povabi ga na svojo desno stran, kaj ti ta tvoj ponižni služavnik je verjel, da stoji pred kraljem.